Nadaljuje se odštevanje do nove predstavitve naše reprezentance na evropskem nogometnem odru. Veliko je etap, ki vodijo proti Nemčiji. Najpomembnejše so seveda povezane s tekmovalnimi pripravami. Vzporedno z njimi potekajo tudi medijski in družabni dogodki. Zamislite, koliko so to sladke obveznosti zdaj, koliko je to zdaj fajn, da se zavedamo vsi skupaj, da je vseeno svoj žarometov zdaj tudi na nogomet. Dolgo smo bili v senci, dolgo nas ni bilo na sceni, ampak naj nam bo to samo privilegij, ne bo to nek pritisk, je pa to ta lepši del te naše reprezentančne zgodbe. V okviru marčevskega zbora in priprav na prijateljski tekmi z Malto in Portugalsko so se družili člani navijaške skupnosti slovenske nogometne reprezentance Biti kot eno. 500 je bilo prijavljenih za srečanje z reprezentanti, povabilo na Brdo jih je prejelo 70. Tako je, pa sem dobila mail, smo upali na srečo, da bomo žreben, tako da je bila sreča na najni strani. Sreča torej, ki jih bo preko žreba popeljala tudi v Nemčijo. Kaj jim sicer pomeni obisk na Brdu? Zelo veliko, predvsem najbrž mojemu sinu, ker pač trenira nogomet, tako da je to bila res taka prilika. Navijam za Benjamina Šeškota, zato ker je moj najljubši nogometaš. Trenutek, ki ga je bilo seveda potrebno ovekovečiti tako, kot je treba. Ko vidim, da tako dajem podpise, da vem, da je to želja otrok, naredim to z veseljem, zato ker vem, da bo pomenilo skozi celo življenje veliko. Ob takšnih trenutkih na plano privrejo spomini na njihova otroška leta, na obdobje, ko so sami stopali na pot nogometnega odraščanja. Spomnim se malo teh nekih podaj, oziroma eno vajce, ko smo delali tako v trikotniku, ampak ja, mislim, bi se še enkrat definitivno vrnil nazaj v te leta, ker je bilo res neverjetno. Morda tudi ob spominu na druženja, kot je bilo tokratno, seveda v drugačnih vlogah. Se spomnim na teh kampih, ki sem jih obiskoval v Bohinju, da je vsako leto prišel nekdo, da mu rečem bivši reprezentant ali pa selektor, in smo tam pol dobili podpis. Ko mogoče tudi ni bilo takrat toliko te medijske pozornosti oziroma vsega tega, ker sedaj vidimo, da kako je vse lepo organizirano, da imajo tudi te mlajši dostop do nas. Vračanje pozornosti, ki jim jo namenijo navijači, drobni tovrstni postanki v nogometnem vsakdanu so seveda sestavni del njihovega poklica. Pričakovanje novega nastopa med evropsko elito jim daje dodatno težo in pomembnost. Skozi čas v bistvu to itak se raste na splošno in se mi zdi, da na koncu je odvisno to, kako to sprejmeš. In ja, v bistvu mi ni težko in sem se kar v bistvu uredno navadil na to. No. Tudi sam namenim čas tem mlajšim. Sploh sedaj ogromno tega, bom rekel, v domačem kraju, kjer sem odraščal v Radljah ob Dravi, kjer tudi sedaj cela nogometna šola dejansko, ko sem doma, me lepo pričakajo, grem včasih tudi obiskati kakšen trening. V bližanju odhoda na evropski nogometni oder in stopnjevanju tekmovalnega naboja bo seveda takšnih priložnosti malce manj. Že nekaj časa smo skupaj, da se pravila igre se poznajo, ampak v danem momentu ni težko najti čas tudi za te zadeve. Na koncu to spada v naš poklic. In kot sem že dejal, dolgo smo čakali na to in zdaj pač uživamo tudi v tem delu. Predvsem pa v dejstvu, da so reprezentančna družina, ki bo Slovenijo po 24 letih ponovno popeljala na evropsko prvenstvo za nov zapis v slovensko reprezentančno zgodovino. Lep spomin, ampak bodimo si pa odkriti, trajalo je pa predolgo. Ampak zdaj smo tam, kjer smo želeli, kjer smo čakali in to in jaz upam, da bomo izgledali dobro. In morda nadgradili prejšnjo epizodo tudi s premiernim prebojem iz skupinskega dela.